Pozdravljeni, drage gledalke, cenjeni gledalci, v pogovoru z doktorico Snežo Ulčar, ki je pulmologinja, specialistka interne medicine, terapevtka medicinske hipnoze in poleg tega, da že več kot 30 let dela v medicini, vrsto let se ukvarja tudi z različnimi tehnikami preventivnih zdravstvenih pristopov. Lepo pozdravljeni. Dober dan. Zdaj v teh dneh, ko smo veliko doma, včasih ne pomislimo na to, da v varnem zavetju doma pa morda z zrakom v stanovanju ni vse tako, kot bi moralo biti. Zdaj mogoče za začetek, kakšna je razlika med zrakom v stanovanju pa zrakom zunaj, kjer roko na srce preživimo vedno manj časa? Razlika je kar velika, pač odvisno je od tega, kakšno je stanovanje. Ali je to svetlo, zračno, suho stanovanje, ali je to majhno, polno vlage, polno plesni. Pač zelo se razlikujejo stanovanja eno od drugo, odvisno tudi, kako se ogrevaš, na kakšen način. Veliko dejavnikov je, a imaš domače ljubljenčke ali jih nimaš, kakšne predmete uporabljaš, kako imaš čisto stanovanje, kakšne imaš preproge oziroma ali jih imaš ali jih nimaš. Pač veliko je dejavnikov, ki vplivajo na čistočo zraka v stanovanju. Se pravi, bi priporočali, da kakšen del dneva vseeno preživimo tudi zunaj, izven stanovanja? Vsekakor, da. In da prezračimo stanovanje? Zračenje v bistvu zelo pozabimo, oziroma zračimo zadnje čase zelo na ta način, da samo okno odpremo na kip. Na ta način nič ne naredimo. Stanovanje je treba prezračiti najmanj 2-krat na dan, s tem, da odpreš okna na široko. Ne na kip, ampak na široko. Za koliko časa? Par minut je dovolj, narediš prepih in je to dovolj in se že prezrači stanovanje. Pravi, ni dovolj, da je cel dan samo na V, ali kako je? Ne. Ni dovolj. V bistvu je izguba toplote, pa tudi vlaga se nabira in je pa še večja možnost za nastanek plesni. Tako da se priporoča, da se zrači tako, kot so včasih zračali ljudje. Pa starejši ljudje še vedno tako zračijo. Odprejo vsa okna, vrata, za par minut pustijo odprta, naredijo prepih in to je nekako najboljši način, da se izogneš vlagi v stanovanju. Je pa verjetno odvisno tudi od letnega časa, kdaj je zrak zunaj boljši, kdaj je slabši. Vem, da po zimi tudi zaradi kurjave zunanji zrak ni vedno tako dober, kot bi lahko bil. Ja, vsekakor. Po zimi je pač precej smoga v zraku, tudi različnih drugih plinov, delcev, pač izpušnih plinov, tako da po zimi je večja obremenjenost z onesnaževalci zraka. Poleti pa tudi v bistvu v teh toplih popoldnevih je veliko ozona lahko v zraku, ki tudi škodljivo vpliva na ljudi, predvsem na otroke pa na starejše ljudi ter bolnike s kroničnimi pljučnimi boleznimi. Tako da, tukaj, ko sem razmišljala v bistvu, kaj povedati, mi je bilo tako zanimivo, da so včasih ljudje veliko teh modrosti poznali, so jih vedeli, mi smo jih pa enostavno pozabili. Se pravi, je še vedno nekaj na tem, kar je kar so naše mame, naše babice, kar je tradicija. Tako da recimo v hribe se hodi dopoldan, v dopoldanskih urah, ne popoldan. Hudih naporov nimaš popoldan poleti, ker je veliko ozona. Take zelo zanimive zadeve so. Tudi mi je zanimivo, v tem stanovanju se okna tako odpirajo. Se pravi, ja, to je res. V teh starejših, v starih hišah ni teh oken plastičnih in ni pač odpiranja na V, si rekel, ampak je odpiranje tako. In pa še malo dal pogledaš na Ljubljanico. Pogledaš, kaj sosedje počnejo. Tako, ja, in drugače so živeli včasih. In prav ta trenutek, stopiti v ta trenutek in začeti drugače živeti. In tudi ti, ko odpreš okna na stežaj, vrata na stežaj, dejansko pogledaš okrog sebe in zagledaš svet v drugačni luči. Zdaj, ko ste omenili v drugačni luči, jaz sem se spomnil, da verjetno vsi, ki imamo otroke, vidimo, kakšna je razlika, če recimo je otrok cel dan v stanovanju ali pa če gre za kakšno uro, dve na dan ven. Verjetno je tudi zdravstvenega vidika tukaj kakšen benefit. Vsekakor otroci potrebujejo gibanje, vsi potrebujemo gibanje. Priporoča se nekako
recimo za odrasle ljudi čim manj sedenja, ker sedenje, če sediš več kot 4 ure na dan, že lahko povzroča oziroma je tudi eden izmed dejavnikov, ki poslabšuje kardiovaskularne bolezni. Tako da gibanje je zelo pomembno. Zdaj, če nimaš časa iti ven, da se saj odpreš okno in se v prostoru narediš neke vaje. Lahko samo vstaješ s stola in se usedeš na stol. Lahko pač sobno kolo uporabljaš, če je zunaj preveč onesnaževalcev zraka ali česarkoli. Recimo priporoča se pa najmanj 6000 korakov na dan. Zdaj imamo v glavnem vsi te mobitele, na katerih lahko vidiš, koliko si čez dan prehodil. Še boljše je 10 000 korakov na dan. Bolje več kot manj. Jaz sem tako ful vesela, kadar mi uspe 10 000 korakov na dan narediti. Pa to je že kar tak lep sprehod je to. Pravi, skrb za dobro fizično kondicijo tudi pomaga. Predvsem pa velikokrat razmišljamo, kaj jemo, kaj pijemo, ampak z zrakom se pa ne obremenjujemo toliko. Če moji podatki prav pišejo, zaužijemo na dan 13,9 kg zraka, kar je več kot hrane in pijače skupaj. Kaj je lahko v zraku takšnega, kar nam lahko škodi, recimo? Ja, v zraku je praktično veliko stvari, ki nam lahko škodijo, ne? V stanovanju od alergenov, predvsem hišnega prahu, tukaj prednjači pršica, potem plesni, ki sem že prej omenila, potem razni deodoranti, spreji, para, ko se kuha, v bistvu že zatohel zrak, recimo, ko nimamo svežega zraka, to je posebno v spalnicah. Ko spimo, se ogromen zraka oziroma vlage sprosti pri dihanju in spalnica postane taka zatohla, kar ni fajn. Ne? Kaj lahko te stvari povzročijo, tako bi človek rekel, na daljši rok? Lahko privedejo do kakšnih bolezenskih stanj? Lahko privedejo. Zdaj, če človek nagnjen recimo za alergije, če bo imel povečano izpostavljenost alergenu pršice, je večja verjetnost, da bo tudi zbolel. Če pa ima astmo ali pa alergijski rinitis oziroma vnetje nosne votline, mu pa pršica vsekakor to poslabšuje. Ja, jaz imam ravno sina, ki ima alergijo na pršice. In vem, da pršice ubiješ, če vse opereš na več kot 60 stopinjah. Jaz sem vedno mislil, da pršice imajo tisti, ki ne perejo oziroma ne pospravljajo toliko. Potem pa sem videl, ko je on dobil alergijo na pršice, da to ne velja tako, ker pri nas smo vedno pospravljali, prali, je bilo skrbno. Tako da niso pršice samo pri tistih, ki ne skrbijo za higieno. Ok, hvala, da ste to potrdili. Pršice so praktično povsod. Tako da bi rekel, da se jih povsem znebiš, se jih zelo težko. Ne? To so take majhne živalce, ki spadajo v skupino pajkovk, velike so 1/3 milimetra, tako da jih ne vidimo. In škodljiv je v bistvu ta iztrebek pršic, ne? Ta povzroča alergije. Največ je pa tega v bistvu v spalnici, tam, kjer spimo, ker se hrani z našim prhljajem, pač z odmrlimi celicami. Tako da je zelo pomembno, da imamo ustrezne vzmetnice, da imamo prevleke antialergijske, dobijo se tudi eni spreji, naravnik oziroma rjuho posprejaš in potem te naravne vonjave pritegnejo pršico v to rjuho in to opereš. Zdaj, kar je tudi fajn, da je posteljnina pralna, to se pravi, da enkrat na teden opereš vso posteljnino na 60 stopinj in da so odeje in vzglavniki pralni, to se pravi, da tudi to lahko pereš, nikakor ne puha, volne, čim manjša možnost pršice. Pršica tudi obožuje vlago, njej pa še nad 50% vlažnost v zraku, zato je treba pač tudi vse prostore na nek način omogočiti, da so ugodni, da ne pride do razvoja pršice. Zdaj smo nekaj povedali o pršicah, potem naslednja stvar, ki je velikokrat težava v zraku, saj tako poslušamo, tako v avtomobilski industriji, tudi kar se kurjave tiče, so trdi delci, oznaka PM. Kako se pa teh, po domače rečeno, losamo? Trde delce... Oziroma, kaj lahko ti, kako lahko ti vplivajo za nas? Tako, ja.
Pač te so dražljivci dihal, lahko nam povzročajo, jih vdahnemo pač v glavnem v zgornje dihalne poti, včasih tudi v spodnje dihalne poti. Zdaj na srečo imamo nos in megetalke v nosu, tako da je pomembno, da se diha skozi nos, ne skozi usta, ker megetalke v bistvu že ujamejo te trde delce in preprečijo, da bi pač prišli v telo. Telo je tako zelo pametno. Telo ve, kako more. Tako da, ja, dihanje skozi nos, vdih skozi nos, izdih lahko čez usta. Kaj pa plini in ostali alergeni recimo? V zraku je veliko tudi plinov, ja, izpušni plini ob kurjavi oziroma vsi delci, ki se ob kurjavi sproščajo. Na to lahko pač vplivamo globalno. Sam pa lahko vplivaš s tem, da pač dihaš čez nos oziroma si zaščitaš, ustrezno nagreš ven, ko je v zraku velika koncentracija smoga recimo, ali pa ozona poleti. Recimo tisti, ki imajo alergije, je fajn, da se izogibajo travnikov, gozdov, sploh takrat, ko cvetijo drevesa, trave. Danes smo v družbi tega čistilnika zraka, ki ima HEPA filter in ta odstrani izjemno majhne delce v velikosti le 0,003 mikrona. Je to dovolj oziroma to že funkcionira pri alergenih plinih, bakterijah, celo virusih? Ja, vsekakor funkcionira. To je toliko majhna enota. To je nepredstavljivo majhna enota. Recimo, lahko to pustimo v prostoru, prižgemo in bo zrak boljši, oziroma bomo nekaj naredili tudi za naše počutje. Ja, jaz sem povedala mojo izkušnjo, ker sem stopila v ta prostor, ko imate ta čistilnik zraka, je bilo tako, wow, koliko je tule svež zrak. Je bilo tako, telo je kar zadihal. Tako ok, super je. Sem vesel, da ste to rekli, ker jaz imam podobno izkušnjo. Jaz sem pa testiral, ko smo zadnjič pripravljali za kosilo ribe in smo potem za pol ure šli ven in sem pustil prav ta čistilnik prižgan, sicer na maksimalno, na turbo mode. In ko sem prišel nazaj, ne vem, ali je bilo sam podzavestno, ampak se mi zdi, da je bilo tudi zares, da ni bilo več tistega vonja, ki ponavadi po kuhanju ostane. Ker tudi v kuhinji niso vse stvari, ki jih vonjamo, nedolžne. Ne, niso, ne. Tako da v bistvu je veliko onesnaževalcev zraka, ne? Tudi doma, tako da je v bistvu en tak aparat lahko doprinos celi družini. A kot pulmologinja, alergologinja opažate kakšne razlike, recimo desetletje nazaj ali pa zdaj, povezano s stilom življenja, življenjskim slogom, s kakšnimi težavami prihajajo pacienti, kaj so najbolj pogoste težave, no? Vsaj kar se zraka in delcev v zraku tiče. Ja, zanimivo je, ko sem jaz začela delati, ne, pa pred 30 leti na Golniku, so me v bistvu pritegnile alergije. Takrat je bilo to področje zelo slabo raziskano oziroma zelo malo se je o tem vedelo. Jaz sem pa tako raziskovalka in sem tako želela pa čim več o tem vedeti. In takrat so za astmo, senenim nahodom in tako bolj obolevali otroci, mladi ljudje, ne toliko starejši. Zdaj pa opažam, da je vedno več starejših ljudi, recimo pri 60-70 letih prvič dobi astmo. Ali pa seneni nahod, alergijski rinitis. To mi je tako zanimivo. Po drugi strani so bile včasih res hudi astmatski napadi, taki življenje ogrožujoči. Zdaj je medicina toliko napredovala in so toliko dobre zdravila, da do teh hudih napadov v glavnem ne prihaja več. So že zelo redki. Včasih so tako bolniki že zjutraj ob 7 čakali pred ordinacijo, da so dobili IV terapijo. Tako je bilo torej včasih. Kako pa je danes? Kaj pa so danes tiste najbolj poglavitne težave? Danes v bistvu veliko časa preživimo v notranjih prostorih. Veliko je sedečega dela, kar ni priporočljivo za telo, ker ljudje, ki veliko sedijo, so bistveno bolj nagnjeni k srčno-žilnim obolenjem. Tako da je priporočljivo, da grejo ljudje v naravo, da naredijo kaj za svoje telo, da
če so že v notranjih prostorih, da vsako uro recimo naredijo nekaj vaj, malo se pretegnejo, odprejo okno, globoko zadihajo. Ampak zanimivo je, ko ste rekli, tisti, ki imajo res alergije, ne? In v spomladanskih časih, ko vse cveti, verjetno niti prezračiti stanovanja ne moreš tako, kot bi si ga želel. Ja, v obdobju cvetenja je stanovanje priporočljivo v zgodnjih jutranjih urah prezračiti, potem pa zapreti. In predvsem ob sončnih vetrovnih dnevih se zadrževati bolj v notranjih prostorih. Če greš ven, ne greš na travnike, pa tam, kjer je velika ekspozicija oziroma izpostavljenost alergenu, pelodov, trav pa dreves. Ko prideš nazaj domov, je priporočljivo, da slečeš vse obleke, se stuširaš, tudi lase opereš, če je to pač taka kar huda alergija za pelode. Lahko pomaga tudi recimo čistilnik zraka, tale, ki nama dela družbo, dejansko s 3D kroženjem očisti 20 kvadratnih metrov v le 8 minutah, tako pravijo. Ja, to je zelo lep podatek. Definitivno lahko pomaga, ker pobere tudi alergene iz zraka. Komu še, recimo po vašem mnenju, kot pulmologinji, bi prišel prav takšen naprav? Ja, vsekakor za otroke, sploh za otroke, ki imajo alergijske bolezni, astme, rinitise, ki imajo kakšne druge bolezni, tudi za odrasle, za kronične pljučne bolnike, srčne bolnike, praktično lahko za vsakega. Doktorica, najlepša hvala za tale pogovor. Hvala tudi vam, dragi gledalke in gledalci, da ste bili z nama. Upava, da sva na kakšno vprašanje, ki ste se ga tudi sami zastavili, lahko odgovorili, da je pametno prezračiti prostor, da pa lahko kaj za zrak, ki ga imamo v prostoru, kjer se veliko zadržujemo, naredimo tudi sami. Hvala znamki Philips za podporo in lep dan še naprej. David, hvala lepa. Hvala.